Živijo, Peter z vami in dobrodošli na kanalu V naravo. Gremo na novo potepanje. Zdaj pa se pihamo en zelo staren klanc. Moj cilj je pa danes veliki zvok, pa mobilno, pa še vrh Korena, pa dol čez planino Korena, nazaj proti Kriški planini, pa videl, bom šel tudi nazaj sem dol do izhodišča, ali bom kar gor zaključil na Kriški planini moj pohod, ker sta z mano tudi starša in sta šla z avtom v gor na svoj izlet. Po 10 minutah gremo pa na pešpot. In če se odločim, da bom šel krožno turo čist do sem dol, pol, če se ne motim, bom po tej cesti, ki sem ravno kar zapustil, dol prišel. Tole ni moj prvi vzpon na zvok. Kakšen let nazaj sem že bil na njem, pa seveda sem bil tudi kar parkrat v smučarski opremi gor. Ampak iz doline se pa zdaj prvič vzpenjam na smučišče Krvavec, pa seveda tudi na zvok. Tako da nekaj novega danes. Pojma nimam, koliko je tale pot priljubljena, ampak izgleda zelo dobro hojena. Tole sem imel včasih sigurno za kolesarjenje, ampak dvomim, da toliko skočijo. Kljub temu, da je bilo na izhodišču samo 9 stopinj, se človek hitro greje. Gremo proti vrhu. Kar nekaj takih razcepov je, ampak jaz bom kar markirani poti sledil. Včeraj je drugače cel dan kar precej deževalo, tako da je danes vse lepo namočen. Pa posledično pa po mojem tudi ful lepi razgledi. Saj tako izgleda. Ampak jaz grem kar naprej proti zgornji postaji Žičance. Še zadnjič, če imaš počas konec jemlje. Tudi počas se daleč pride. Preden sem ga začel snemati, se je še lepo plazil, pa se je postavil. Očitno ima tremo pred kamero. Sicer tak sramežljiv, ampak lep razgled. Tole je Kranj. Da vidimo, kako imajo junaki Krvavca spravljene. Čeka. Tole bo verjetno ostank stare kabinske Žičance.
se enkrat premaga zob časa. Ampak v tem času, dokler nas ta zob še v narekovajih premaguje, je pa treba življenje kar se da izkoristiti. Pa ne na ta način, da zlorabljaš svoje telo, ampak da rasteš z njim. Aha, sem že na zgornji postaji Kabinske žičnice. Zdaj se bojo pa končno tudi razgledi začeli. Kljub temu, da je konec sezone, je na smučišču kar živahno. Jaz pa kar tale gor. Na veliki zvok, najvišji vrh smučišča Krvavec, po mojem, da tudi vrh drugega najvišjega smučišča v Sloveniji. Seveda Kanin je višji. Tole pa za frisbee igrati. Poglejte, pa kar kul, ne? Če pa malo počakal, bi se lahko peljal gor. Ne, saj se ne bi. Grem seveda raj peš. Prepoznate kaj tole? Bomo gor na vrh obnovili znanje. Še malo snega tamle. Tole dol se gre proti hotelu pa proti Kriški planini. Tole je Krvavec. Ali je mali zvok, se ne vem, kaj je. Mislim, da je Krvavec. Tole gre proti planini Dolga Niva. Tole pa na Veliki Zvok.
Sigurno ena najbolj modernih sedežnic v Sloveniji, če ne najbolj moderna. Celo energetske točke ima tule gor. Tale je za korensko čakro. Jaz sem se odločil, da bom posedel na grleni čakri, ki je dobro tudi za želodec, črevesje. Pa sapnik. Če moramo še malo pogledati, kaj vidimo. Tole dole proti Kranju. Potem takole nekje Bled, zadaj je Triglav. Tamle Južne Bohinjske so v oblakih. Pol je takole nekje Ratitovec, pa levo od njega malo Porezen, pa še malo bolj levo pol je Blegoš, tole je Storžič, zadaj takole Stol, pa Vrtača desno, potem je greben Košute. Ne vem, če bom prav pokazal, takole nekje so Kovce. Pa potem tukajle gor so Kočne, Jezerska se ne spomnil. Pol je Grintovec, ta špičast. Pa potem Dolgi hrbet, Štruca, Skuta, pa pol Svorinke, potem je Brana, Brana je naslednja pol. Pa je Turska gora. Pol je, tukajle je Kamniško sedlo, pa Planjava, naprej je Ojstrica. Tlele je vrh Korena, kamor sem namenjen tudi. Pa tamle pa Kompotela. Nič pa tukajle se pa malo oblači proti Ljubljanski kotlini. Pa tamle dol je pa Snežnik. Selfie z vrha, pa gremo naprej, čeprav ni tole najvišji vrh danes, je vrh Korena par metrov višji. Tole spodaj je pa planina Koreno. Če je bila pot do tle lahka, je tlele zdajle vsaj zahtevna, če ni zelo zahtevna, ne vem, moram pol pogledati. Tole pa planina Dolga Niva.
Nič strašnega, ampak jeklenica pa prav pride. Kako se lepo grinto cveti. Pa Kalški greben, ne, pred njem. Pa proti Julicam. Razpotje, jaz skočim gor tam še na vrh Korena, minutka, pa se povrnem sem nazaj. Dobrodošli na vrhu Korena. Tole je Kompotela, za njo je pol, takole ja, za njo točno je Velika planina, pol pa tole bo Kon, pa potem je zadaj je Gleskoška planota, jezero Vodotočnik tudi, pa potem Ojstrica, Planjava, Kamniško sedlo, zdaj tudi Kočovit. Pa da nam to še enkrat se ponavljalo. Smo že danes naštela, ne. Tukajle, če še ne poznate Kalškega grebena, ful lepa pot gor. Nič kaj dosti zahtevna, oziroma sploh ne zahtevna. Pogled nazaj. Pa proti Kriški planini, kjer sem namenjen. To je pa zdaj cel krog. Aja, dolina Kamniške Bistrice. Še selfie sta drugega vrha, pa gremo počasi proti planini Koren. Spotoma pa upam, da še starša najdem. Tako, kot sem že prej rekel, tlele z desne sem prišel, levo pa grem. Aha, takoj z ovinkom sem jo našel. Starša pravita, da gresta v kontrasmeri kot jaz, se pravi, gor na vrh Korena, pa pol na Zvoh. Pol se pa spet dol dobimo pri spodnji postaji Žičance. Tako je. No, ajde, gremo. Na Kompotelo bom šel kdaj drugič, je pa drugače tole. Tale del tle okoli tega vrha Korena pa Krvavca pa to
en tak bolj prijaznih pohodniških, lahkih pohodniških delov ali pa predelov v Kamniško-Savinjskih Alpah. Je še en tak del, je tam okoli, je Podleckovški planoti, no, ampak tukaj tudi je ful lušten in tudi pozimi precej lahke ali pa take prijetne ture se da tle delati, no. Da ne bo preveč običajen povratek, pa gremo čez planino Košutna. Tlele levo gor se gre pa za vrh Košutna. Tudi tukaj je malo jeklenice. No, tale ograja se je pa izgleda dokončno podrla. Gremo v bife pogledat. To, pa še klele nekaj. Tukaj pa tudi kaj za one, ki so mogoče malo bolj žejni. Tukaj pa prav zanima, ko se bo tale drevesa, ki jih je požgal, obnovila. Požgala jih je pa slana oziroma mraz, ne. Se pravi, listi so že začeli poganjati, pol je bilo pa, -5 stopinj in jih je požgala. Da pa pot do Kriške planine ne bila preveč luštna, treba pa še 50 metrov gor. Zdaj pa sem še dol.
Malo gledam, kje bom šel zdaj dol, pa grem tlele kar po cesti, kakšnih 100-200 metrov, pa ne bi šel na eno potko. Mimo tega delovišča, pa kakor na zemljevidu kaže, bom skozi po grebenu dol hodil. To je pa neverjetno, kako taka množica mravelj funkcionira kot eno. Tale cesta zavije desno, moja potka ne bi šla pa tle naprej, ampak je nič ne vidim. Ampak jaz mislim, da tudi če ni potke, bom dol že našel. Kdo je rekel, da ni potke? Evo jo. Toliko mrolička jih tle srečujem, sem pa po mojem sam še na Pohorju srečal. Par metrov po vlaki, pa desno dol. En tak stremežljiv vhod v gozd. Kar precej strmo gre tole dol. Tole mora biti neka lovska potka, pa je kar precej strma. Tako da bom 1, 2, 3 v dolini. Krog je zaključen. Zdaj pa sam še vidim, koliko časa bom starša čakal. Zdaj kopat glih ni, ampak sem pa se izplaknil. Malo bolj pa je. Pred zaključkom bo še eno malco, da spet malo spomnim. Na spletni strani odlično.si s kodom v naravo dobite 20% popusta na vse, kar imajo. Se pravi suho sadje, oreščke, semena, stročnice, vse. Pa snowmanki, termovke, posode in take termozadeve s kodom v naravo 15% popusta. Ko se pa človek po turi malo naje, pa malo friša, je pa to. Tura drugače vrhunska. Prav vesel sem, da sem šel tlele na Krvavec gor, ker že kar nekaj cajta me je v bistvu tako en črviček pišel, da je pet tukaj gor. In to je v bistvu, kar se Ljubljane tiče, ena taka gorska tura, da je najbližji. To izhodišče. Šel sem drugače 1999 metrov visok, kakor je vrh Korena visok. Krasni razgledi, super vreme se mi, ni bilo prevroče, ni bilo tudi glih nekih hladno, ta prava temperatura.
Lepo tudi vse brez snega, da ni bilo kakšnih presenečenj. Če bi kakšnih 14 dni nazaj hodil tlele okoli, se pravi tam sred maja, bi imel malo pomislekov tlele čez greben, če slučajno kje je še kakšna zaplata snega, ampak ja, super se je iztekel. Tehnična tura, to prečenje grebena rečemo, da je zahtevno, ne preko, da je zelo zahtevno. Je pa tale, po mojem, še tale spust dol, da je najbolj zahteven. Ne tehnično, ampak je kar spolzek, pa strm, sploh, tako kot sem že rekel, včeraj dežval, pa strm je strm. Tako da stegenčka kar fino delajo, oziroma brinzajo. To, drugače Krvavec je super ideja tudi za kakšen družinski izlet, ne. Gor se zapeljete, pol imate gor en kup stvari imate, ne vem, da imajo neki z nekimi tricikli za voziti, pa te frizbije, pa kar en kup zadev imajo gor, no. Tako predvsem za otroke, mislim pa tudi za te razne team buildinge pa take stvari, no. Tako da zdaj te bo mogoče 2 kolesarje slišali, boste dihali mimo. Tako da to je to z danes. Živjo. Kolesarki ste bile. Nič. Lepo se imejte, pejte v naravo, pa radi se imejte, pa idite kdaj uživite, pa kakšen like stisnite, kaj komentirajte, pa se kmalu vidimo, ne. Čau.